V občini Dolenjske Toplice pa so ponosni na nov turistični produkt, ki so ga predali na menu minulo soboto. Članom športno-kulturnega društva Pank Kura je namreč po več kot desetletju uspelo legalizirati njihovo najdaljšo gorsko kolesarsko stezo za spust Sveti Peter, poimenovano tudi 888. Proga se začne na 888-metrskem Svetem Petru in konča pri žagi sotesko ob Krki. Člani društva pa so jo uredili za varno vožnjo, jo označili smerokazi in pridobili potrebna soglasja za zakonito uporabo. To jim je uspelo ob uspešni prijavi na občinski razpis. Pot je dolga približno 4,5 km, namenjena je predvsem gorskim kolesarjem. Torej, pot ni namenjena za cestne kolesarje ali oziroma neke rekreativne kolesarje, ampak ljudje, ki imajo radi spust po gozdu. Po desetletju sobivanja z gozdarji, lovci, pohodniki in drugimi obiskovalci gozdov so se v društvu, ki je lani obeležilo 15-letnico delovanja, le odločili, da progo legalizirajo in jo postavijo na gorsko-kolesarski zemljevid. Od lanske leta smo se vsaj 9 mesecev zelo močno prizadevali, da smo to uredili. Legalizacija pa zato pomembna, ker vožnja s kolesom je po gozdu v bistvu prepovedana, razen po teh. In zato smo hoteli urediti to našo pot, ki je namenska. Ker je gorsko kolesarstvo v sponu. Pričakujemo, da se bo lokalna skupnost več začela ukvarjati z gorskim kolesarstvom. Seveda pričakujemo tudi, da bojo ljudje iz ostalih koncev Slovenije in sveta se pri nas oglasili. Društvo je v njegovih prizadevanjih finančno podprla občina. Naj izrečem pa zahvalo predvsem društvu Pank Kura. Brez tega društva seveda tudi tega produkta turističnega ne bi bilo. Namreč člani in članice društva Pank Kura so ne samo danes, ampak v preteklosti ogromno svojega dela vložili za to, da lahko danes predajemo namenu to prenovljeno, obnovljeno gorsko-kolesarsko pot. Bo je pa v bistvu širša lokalna skupnost imela korist od tega, od gostinskih storitev do prenočišč, tako da mi orimo ledino in pripravljamo teren za ostale v bistvu. Ja. V projekt je bilo vpetih veliko ljudi, veseli člane društva, pri čemer se je izkazalo, da sta lokalna in gorsko-kolesarska skupnost močno povezani.